Škofjeloško gradbeno podjetje Tehnik pa je v najhujšo možno stisko spravilo kar svoje delavce. Naš včerajšnji prispevek o tem, kako 9 delavcev brez plač dobesedno strada, je med vami, gledalci in gledalke naše oddaje, sprožil pravi val dobrotništva. Takoj po objavi pretresljive zgodbe so se med drugim odzvali tudi predstavniki dobrodelne skupine Ejga za lepše Jesenice. Ponižane in lačne delavce so razveselili s paketi, polnimi najnujnejših življenjskih potrebščin. Hasan Balkić in njegov kolega Branko Toplič lahko s svojimi 7 kolegi danes nekoliko mirneje ležejo k počitku v samskem domu na pomenljivem naslovu Paradiš 7. Ljudje, ki jim ni vseeno, kaj se v Sloveniji dogaja, so jim takoj priskočili na pomoč in darovali najnujnejše. So ulje, konzerve, marmelade, evrokrem, sokovi, jaja, čokolada, kafa, super, mleko, sladko, testenine, briš, moka, pran praška. Fantje so bili podarjenega nad vse hvaležni. Obljubljajo, da si bodo vse delili po bratsko. Bomo rastali skupaj, da bomo imeli ko brača. Ne? Ko smo tako brača, ko smo leta skupaj, pa nismo en drugom, ne, bi rekli. Malo se pride, kaj rekel, to ni nešče, ne, to malenko stena. Vam je veliko hvala za to. In vam smo veliko hvaležni. To nam bo veliko pomagalo i toliko da bomo saj, da ne bomo lačni. Hasan tudi tokrat ni mogel skriti razočaranja, jeze in solza. Groza, ko se dogaja. Groza, sramota, druga, se sorta. Fantje kljub razočaranju zdaj vedo, da jih v Sloveniji le niso vsi pozabili. Kadar se vam dela krivica, povejte na glas. Kadar potrebujete pomoč, povejte na glas. Ne se tega sramovati. Vi niste krivi, da ste prišli v ta položaj. Nekdo drug je kriv. Vi morate vedeti, da niste sami. To je pomembno. Tako. Čekaj, rabite, sam to, mi pridemo. No, na Planet TV smo tudi stopili v akcijo in začeli zbirati sredstva za delavce Tehnika. Pomoč jim lahko posredujete preko nas, najkasneje do jutri zvečer, naslov Stegne 19 Ljubljana, ali pa jim sredstva posredujete kar direktno v Škofjo Loko in sicer na Kidričevo 1 v četrtek ob 9:30 zjutraj, ko bodo delavci Tehnika vodstvu uročali izredne odpovedi zaposlitve.